Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja. Povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak so spet. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni oddaji, kdo vam laže. Ja, ta vikend je bil pester, Robert Golob in njegovo Gibanje Svoboda imelo programsko konferenco, volilno konferenco so imenovali, Marjan Šarec, LMŠ je imel volilno konferenco, ne bomo od njem, ker je zgodovina. Bom pa o tem, kaj je pripravila po Mediani najmočnejša stranka v Sloveniji, končno mesec dni pred volitvami program in gremo kar po vrsti. Kako dolg je ta program, Robert Golob? Ta program ima pa je več kot 100 strani. In... Robert Golob, program stranke ima pa je več kot 100 strani. A ste to rekel? Čakajte, a ima več kot 100 strani ali nima? Pa vem, da poznate svoj program. A zdaj se šteje, koliko strani ima, pa ba je. Čakajte, še enkrat poslušimo. Kako je ta s tem programom? Ta program ima pa je več kot 100 strani in... Ne razumem. Koliko jih ima? Ta program ima pa je več kot 100 strani in zdaj si verjamem, da nimate namena, da jih berem, ne? Ne bom. Ja, pa je več kot 100 strani, ne bo bral. Hvala, Robert Golob, da niste bral tega, kar ste napisal. Inovativen program, dvotirni program, ukrepi takoj in pa cilji 2030, to si še nihče ni zmislil. Se spomnite 10 plus 100 SDS, 10 ukrepov takoj 100 v mandatu, ampak dobro, Robert Golob je za svojim programskim kongresom, volilnim kongresom enostavno pokazal, da kakorkoli se nam zdi, da je politika kar neki, da se s tem lahko ukvarja vsak, je dokazal, da lahko ima 6 doktorskih nazivov, ne zna in ne zmore. Zgubljen, še prednji je začel. Robert Golob ne želi in tudi nikoli očitno ne bo prišel na soočenja na televizijo Planet, na Novo, ker lahko pride samo tam, kjer se mu ne postavlja vprašanj o njegovi plači, o njegovi nesposobnosti in tako naprej. Ne? Robert Golob je eden najbolj nesposobnih direktorjev državnih podjetij, kar smo jih karkoli imeli, kadarkoli imeli. Človek dobiva ekskluzivno najcenejšo energijo in doseže dobičke komaj omembe vredne. V 2 letih, se opravičujem, v 2 mesecih po njegovem odhodu, v prvih 2 mesecih letošnjega leta, je podjetje GEN-I skoraj doseglo celoleten dobiček pod Golobom leta 2020, ko se je izplačil 200 milijonov. 10 milijonov dobička v 2 mesecih. Ne? Robert Golob je skrbel predvsem zase in briga ga, kako vi živite, dokler ima on dovolj. Je velik narcis, egoist, ki je šel v politiko zgolj zato, da se bo maščeval Janezu Janši. Maščeval zakaj? Ker ta vlada oziroma SDH ni podaljšala njegovega mandata, da bi bil dosmrten. Robert Golob je izguba. Gremo naprej. Zagnali bomo več deset milijardni investicijski cikel v področje obnovljivih virov energije, področje trajnostne mobilnosti. Več deset milijardni investicijski cikel v obnovljive vire energije. Več deset pomeni najmanj 20 ali več.
V veternice, v sončne elektrarne. Glejte, ta vlada je zagnala investicijski cikl, gradila se bojo še hidroelektrarne tam, ki še niso. Ampak energijsko, energetsko in okoljsko je smiselno drugi blok nuklearne elektrarne. 4-5 milijard in to je to. Ja, spodbujati sončno energijo in tako naprej, vse super in fajn. Ampak to ni prihodnost Slovenije. Energijska neodvisnost ne more biti odvisna od tega, a imamo oblačno ali ne. Kako pa po noči? Od kje bo Slovenija dobivala energijo po noči, gospod Golob? Ne gre. 10 milijard pomeni dodatno zadolževanje, 10 milijard pomeni višji davki. Se opravičujem. Gremo naprej. Zato imamo tudi zelo konkretne korake, ki jih bomo začeli izvajati. V zdravstvo bomo v naslednjih 18 mesecih investirali dodatnih 500 milijonov evrov. Ker vemo, da je ta investicija nujna, če hočemo govoriti, če hočemo zagnati reformo. Ta vlada je že predvidela 2-milijardno investicijo v zdravstvo. Zakon je sprejet v investicijah v zdravstvo. Ali še na to hočete dati 500 milijonov? Spet bojo višji davki. 2 milijardi je dovolj, ki jih je predvidela ta vlada, ta parlament. Lahko je pa reči še 500 milijonov več. Ampak od kje, gospod Golob? 2 milijardi realizirimo to, kar smo si zastavili. V glavnem program je cel kup enih obljub, ki nimajo realne osnove. Zato gremo naprej, kako se počuti Robert Golob med svojimi ljudmi. Ko vas zdaj pogledam, ne samo zato, ko mi ploskate, ampak ker čutim energijo, sem prepričan, da nam bo vse to tudi uspelo. Res sem prepričan in veste zakaj? Ker smo mi ljudstvo. Ker mi nismo nobena politična elita. Robert Golob ni politična elita, ampak je ljudstvo. A lahko bolj pokvarjeno izjavo reče človek, ki je do nedavnega imel 45 tisoč evrov plače. Jaz nisem politična elita, jaz sem ljudstvo. Kakšno ljudstvo z 45 tisoč evri na mesec, 1500 na dan? Robert Golob, vi niste ljudstvo, vi ste elita elit. Vi ste daleč najbolje plačani državni direktor. Vi ste človek, ki za svojo nesposobnost preplačan 10-krat, 100-krat. Sram vas bodi, vi niste ljudstvo, kakšno ljudstvo, kdo je tam ljudstvo? Direktor, bivši direktor Luke Koper za 40 tisoč na mesec. Kdo je tam ljudstvo? Urška Klakočar Zupančič, ki zmerja drugače misleče s fašisti. Kdo? Tamara Vonta. Kdo je ljudstvo tam? Mojca Pašek Šetinc. Kdo je ljudstvo? Kakšno ljudstvo? Elita, elit. Sami kandidati Zorana Jankovića. Elita, elit. Ne veste, kaj je to delati za minimalno plačo. Ne veste. Pa če bo kdo meni očitil, jaz vem. Marsikaj sem dal skozi v življenju. Ne pa nekdo, ki je prisesan na državne jasli celo življenje. Se opravičujem, ker na glas govorim, ker me jezi to. Robert Golob, vi niste ljudstvo. Vi ste elita elit. Gremo naprej. Najprej nepremišljenost in zbeganost, potem nedomišljeni ukrepi in na koncu popoln razpad sistema. Če smo se kaj naučili, v tem času je, se je COVID kriza začela uporabljati kot krinka za lastne politične ambicije vladajoče elite. Začeli so se obdajati z ograjo, solzivcem in vodnim topom so pustošili po Ljubljani. Počeli so vse tisto, kar si resna vlada nikjer drugje na svetu ni privoščila. Počeli so vse tisto, to je kritika zdajšnje vlade, počeli so vse tisto, kar si nobena vlada na tem svetu ni privoščila.
Mislim, tega človeka bi vi imeli za... V parlament ne sme. Kaj šele, da bi bil predsednik vlade? A ste videli, jaz sem večkrat pokazal, kaj se je dogajalo v Parizu, v Berlinu, po celemu svetu. Vodne topove je uporabljala sam naša vlada, vse posod po svetu. Se nismo neka Indija Koromandija, kjer je ločena od celega sveta. Ta vlada je bila zelo, zelo nežna do nezakonitih protestnikov. Dvakrat ali pa trikrat je bil uporabljen vodni top, ko so šli čez mejo, ko so zapirali moje ulice. Moje v tem smislu, da so ceste naše in da nima nihče pravica mene omejevati dostopa kamorkoli. Gospod Golob, ta razpada sistema ni bilo. Sistem je preživel in išli smo iz krize zmagovalci. Se upravičujem. Zmagali smo to krizo. Drugi najboljši na svetu. A je bilo kaj narobe? Je bilo. Ampak rezultat je uspeh. Druge vlade nam zavidajo. Imamo eno najuspešnejših vlad. Ampak vi niste nič boljši kot vaš mentor, Zoran Janković. Znate samo kritizirati, pa nič narediti. Pa gremo naprej. Namesto da bi iskali pomiritev med ljudmi in ljudi s konsenzom prepričevali, katera je najboljša pot v skupno dobro, so pač izvajali ukrepe, ki so spodbujali jezo, spodbujali so strah in razkol. Žal, še nikoli nismo bili tako razdeljeni in tako razklani, kot smo v teh časih. Sključno zaradi tega, ker se politična kultura zrcali v tem. Politična kultura je, da zmerjate predsednika vlade s fašistom. To dela vaša ljubljenka Urška Klakočar Zupančič. Vlada ni sprejemala ukrepe zato, da bi delila ljudstvo, ampak zato, da bi zaustavila epidemijo. Takoj, ko so bile dane možnosti zdravstvene, so vsi ukrepi ukinjeni. Delala je vse, da naše zdravstvo ni pokleknilo, da imamo eno najvišjih gospodarskih rasti, da imamo, se iskreno pravičujem, tole je, imamo eno najvišjih gospodarskih rasti, najnižjo stopnjo brezposelnosti. Išli smo iz krize kot zmagovalci. In vi govorite o tem, da je ta vlada zlorabljala epidemijo. Dokazi so tukaj. Nobene diktature, nobene avtokracije. Svoboda je v Sloveniji. Prvič po dolgem času prava svoboda. Ampak Robert Golob, človek, star politik, katerega mentor je Zoran Janković, pripeljal je cel kup starih obrazov in novinarjev neodvisnih, se želi zdaj iti politiko. Politiko maščevanja in razdeljevanja. To dela Robert Golob. Kdo deli? Vi ste rekel, da ne boste s pol Slovenci sodeloval. Zakaj? Ker se bojite, ker ste strahopetec. Ker mislite, da lahko zmagate na delitvah. Ne upate k meni v studio, ne upate na planet. Greste samo tam, kjer vam vnaprej dajo vprašanja. Ne bo se išlo. Ankete tako kažejo in ne bo se išlo, hvala Bogu. Ampak poslušajmo Roberta Goloba in njegov program. Ne nazadnje, v tem istem obdobju smo se uspeli kot majhna država preko enega medija, ki se imenuje Twitter, pospeti v vse svetovne prestolnice. Sprli smo se z voditelji Združenih držav Amerike, sprli smo se s Kitajsko, sprli smo se z voditelji Evropske unije, skratka, Twitter doseže posod. Do vseh je bil žal res neverjeten. Sporočila malo manj. S kom smo se sprli, gospod Golob? Z voditelji Evropske unije? Z voditelji
Združenih držav. Kaj vi govorite? Z katerega planeta ste vi? Janez Janša je v tem trenutku eden najbolj uglednih svetovnih politikov. Intervjuve dela za CNN, za BBC, za CNBC, za najbolj znane Washington Post, za najbolj znane novinarske hiše. Vsi ga jemljajo kot resnega politika, ki zna pomagati v tem konfliktu v Ukrajini. Vi pa govorite o Twitter politiki, da smo se skregali s komerkoli. S kom? Anže Logar je bil pri zunanjem ministru ZDA nedavno. Če bili skregani, ne bi bil. Janeza Janšo v Evropi sprejemajo s častmi. Vi pa o Twitter politiki. To je vaš domet. To je vaša omejenost. Krinka za vašo nesposobnost. Drage državljanke, dragi državljani. Robert Golob, rekel bom to, je bolj nesposoben in bolj nevaren kot Marjan Šarec. Marjan Šarec je vsaj vedel, kdaj ne zmore več. Ta že zdaj ne zmore, pa bi šel. Nemo dovoliti, ker bo katastrofa. Gremo naprej. In ravno v teh dneh smo bili priča stoti ponovitvi protestov. Ker civilna družba se je uprla. Civilna družba je bila prva, ki je rekla dovolj je take politike. Dovolj je politike, ki v resnici svoj strah pred lastnim ljudstvom skriva za besedami prezira. In ta prezir je tisti, ki me navdihuje, da vem, kako se bo ta zgodovinska lekcija končala. Vedno v zgodovini, ko je diktatura prešla točko, na kateri je začela jemati ljudem dostojanstvo, so se ljudje uprli. In tudi tokrat bo tako. Diktatura. Zdajšnja oblast imenujete diktatura. 100 protestov nezakonitih, neprijavljenih je dokaz, da nimamo diktature, dragi moj Golob. Po vaši logiki so protesti dokaz diktature. Se pravi, če ni protestov, potem je demokracija. V Severni Koreji v zadnjih 20-30 letih ni bilo niti enega protesta. Torej, to je najbolj demokratična država, gospod Golob. Kako vas ni sram? Govorite, da bo ta diktatura padla. Veste kaj? V diktaturi ni volitev. Ali pa niso demokratične. Vi kandidirate na volitvah 24. aprila. In ljudje bodo možnosti imeli se izjasniti za vas ali pa za koga drugega. In to ni diktatura. To je demokracija, gospod Golob. Pa gremo naprej. Če obstaja ena stvar, ki si je nikoli človeštvo ni dovolilo vzeti v zgodovini, je bilo to človeško dostojanstvo. In ravno zaradi tega vem, da se bomo borili in si bomo tudi izborili svobodo. In tukaj prosim en aplavz, ker tle je bilo mišljen. No, značilno za diktatorje pa je, da se jim ploska takrat, ko oni rečejo, ne takrat, ko ljudstvo želi. In tukaj sem mislil, da boste mi ploskali. Dejte mi zdaj ploskati. Pa se ste smešen, no. Ubogi Robert Golob. Meni se smilite. Ko povete nekaj, kar se vam zdi pomembno, ne, in to je človeško dostojanstvo, nikoli ni bilo, ne, človeško dostojanstvo je bilo poteptano strani ljudi, ki so ljudem določali, kdaj lahko ploskajo in kdaj ne. In vi ste tisti, ki je resna nevarnost Sloveniji in demokraciji. Dokaz, kdaj lahko ploskamo. A bežte, no. No, zdaj pa zaljubljena, ne še zaljubljena, ampak Urška Klakočar Zupančič, ženska, ki je Janšo označila za fašista,
avtokrata in zelo, zelo bližnja prijateljica gospoda Goloba. V zadnjih dveh letih pa so kršitve, predvsem strani izvršilne veje oblasti, postale nekaj vsakdanjega, skoraj že samoumevnega. A res? Zadnjih dveh letih je bilo celo vrsto kršitev človekovih pravic. Pa o čem vi govorite? Vi ste bila sodnica, gospa. Vi se pogovarjate o nekem združevanju, sodelovanju, predsednika konkurenčne stranke pa zmerjate s fašistom. Kako so se, katere kršitve so se povečale? Kaj dela ta oblast ljudem, da bi bilo več kršitev? Nič. To je zmišljeno in to je zlagano. Ampak gospa ima zelo rada Roberta Goloba. Režija, dajmo pogledati ta, ne gre samo za politiko, tukaj je več, tukaj je kemija. A ste videli v zadju? Dajte biti pozorni, ozadje, ozadaj sta Golob in Urška. Lejte to. Politika? Ne, ne. Ne vem, kaj je odzadi, ampak več kot politična sopotnika, gotovo. No, zdaj pa to, kar je bistvo Roberta Goloba, Zoran Janković. Poglejmo, kako voditeljica Blaška Miller napove Jankovića. Približujemo se vrhuncu, sklepnemu dejanju. In vsako tako dejanje potrebuje nekaj uverture. Kot Ljubljančanka sem vesela zmeraj, kadar ga srečam. Kot ženska tudi. Dame in gospodje, z nami je župan najlepšega mesta na svetu, gospod Zoran Janković, prosim. Resno. Kot Ljubljančanka ste ponosni, ste srečna, kadar ga srečate. Ok. Kot ženska. Kaj, le kaj si o tem misli uboga farmacevtka? Kaj si on misli, ko vas vidi? Kot ženska ste srečni, ko srečate Zorana Jankovića. Kaj je on, nek seks simbol? Kaj je on? Človek, ki ponuja službo za spolne usluge. Človek, ki podpira Putina, ki je dobil priznanje, najviše priznanje od Putina, pa ga ni vrnil. In tak človek podpira Roberta Goloba. Pa ga poslušajmo. In žal mi je, da vas ne bom videl, kajti to, kar sem danes videl tu, kar nekaj mojih kolegov in prijateljev. Njegovi kolegi in prijatelji, žal, da jih ne bo videl, ampak jih je kar nekaj, nisem razumel, kaj hotel povedati. Ampak ja, to so Jankovićevi kadri. To je Zares, to je LDS, to je Pozitivna Slovenija, to ni Robert Golob. Zoran Janković je prišel podpreti Roberta Goloba in to mislim, da je bila velika napaka. Podprl je Karla Erjavca, vete, ki je končal, tam bo tudi Robert Golob. Da ga res podpira, poglejmo v zadnjem spotu. Slovenija potrebuje Gibanje Svoboda, potrebuje dr. Goloba. Vidimo se na volitvah, moj glas imate. Ja, več kot jasno Zoran Janković podpira Roberta Goloba, dal mu bo glas, ima podporo, dal mu je ljudi. Zakaj? Zato, da ostane usporedni mehanizem še naprej v obladovanju te države. Videli smo romanje k Zoranu Jankoviću, hvala Bogu ni znal šteti do 46. In danes Janković daje poljub smrti Robertu Golobu. Dragi moji, drage državljanke, dragi državljani, ne nasesti tej zgodbi. Robert Golob je še ena farsa, je še en natek volivcev. Nič dobrega se vam ne piše. Če želite dobro Sloveniji, volite tako, da se bo nadaljevala ta vlada. Tako da, drage državljanke, dragi državljani, to je bilo za danes vse. Vidimo se
jutri v oddaji iz Oplotnice. Prav tako pa vas vabim na teren v četrtek v Kranj, v petek v Semič. Oddaja Kdo vam laže, gostuje po celi Sloveniji. Hvala lepa in lahko noč. Smrt na